Beletrina v živo. Pred nami je najnovejša 4. knjiga enega najodmevnejših, najopaznejših, najbolj intrigantnih sodobnih slovenskih pisateljev, Jasmina B. Fredicha. Govorim seveda o delu Pixlji. Jasmin, iskrene čestitke ob knjigi. Hvala. Zdaj, v zadnjih desetletjih je seveda sodobna računalniška tehnologija dosegla izjemne napredke in zdi se, da tisto, kar vidimo na naših zaslonih, spominja na več kot zgolj resničnost. Ne? Ampak beseda pixel, ne? Ta majhna točkica, na kateri je čudež sodobne vizualne tehnologije utemeljen, ne? Pa vseeno vzbuja to neko asociacijo, da je to nekaj okornega, nekaj, kar bo pravzaprav popačilo ali pa bistveno reduciralo našo vizualno izkušnjo. Ali smemo torej naslov tvoje nove knjige Pixlji razumeti v tem smislu, da literatura preprosto nikoli ne more priti do sveta, ki ga opisuje, da vedno pride do nekega žalostnega, klavrnega popačenja, izgube barve in ostrine tega sveta? Je zanimiv. Jaz ne bi rekel, da je tako. Pixel seveda kot tehnična stvar na zaslonu v primerjavi z knjigo, ki jo človek drži v rokah, se mi zdi, da sta to dve drastično različne izkušnje sprejemanja sveta ali pa použivanja sveta. Jaz seveda stavim na knjigo, jaz mislim, da s tekstom lahko dosežeš mnogo več kot s pixli in s tem, da si preprosto jemljem pravico, da naslovim tako svojo knjigo. Ne. No, pač primerjaj, vzem telefon, scrollaj, vzem knjigo, prelistaj, kje misliš, da je resničnost bližja. To bova slej ko prej prepustila bralkam in bralcem v končno presojo, ne? Ampak, kolikor razumem, ne, ta naslov ni bil prvi, ki si ga poiskal za pričujoče delo, ne? Ni bil. Prvaten naslov, ki sem začel pisati, je bil Objekti zavesti. So me pa vsi bralci in vsi, ki so to slišali, opozorili, da to zveni kot neka težka filozofska knjiga, zakaj bi to kdo v roke vzel. Sem pa že, ko sem pisal v uredniku, pa založbi, ko sem predstavljal, česa sem se lotil, nekako imel idejo, da bo to mreža teksta. Ne, da nisem vedel, ali bo to točno zbirka kratkih zgodb, bo roman. Vedel sem, da bojo to določeni odseki, ki bojo sami zase stali, medtem ko jih boš pa združil, se bo pa predstavila nekakšna slika. Ne? Tako da to je bila pa ta asociacija na pixel posameznost in pixli, ki skupaj predstavijo neko sliko. Razumem, in tako imamo zdaj 9 konstitutivnih pixlov ali kako, 9 zgodb, ki so še vedno samo kratke zgodbe ali so pač že roman? Jaz bi rekel, da v celoti, da je to zdaj roman. Ne, pač ta slika, mreža pixlov. Ampak moram reči, da zdaj to knjigo sem oddal pred 2 mesecema. Nimam še nobene distance, sploh to pride s časoma. Tako da niti mi še ni točno jasno, kaj sem ustvaril. Tako da eno tako kvalitativno sodbo, kaj se je zgodilo s tem, bo treba še malo počakati. Zaenkrat sem sam zelo zadovoljen s tem. Jaz sliko to vidim, mogoče pa bralec bo bolj vedel, ali se mu sestavijo pixli skupaj ali jih še zmeraj doživlja kakor bolj posamezno. Še ena stvar, torej, ki jo bova prepustila bralkam in bralcem, čeprav, če smem pristaviti svoj pregovorni piskrček, meni se že zdi, da se seveda kar lepo povežejo v enovito celoto ali pa vsaj v neke vrste zeitgeist, ki ga zajamejo. Izrazito seveda delo pisano, potopljeno v
izkustvo 21. stoletja, ne? Ampak ne pa tudi v izkustvo epidemije, ne? Če dava še tega velikega rožnatega slona, ne? Zdaj pač nekako vzameva v precep. Pisal si med epidemijo ali kako, ampak nisi pisal o epidemiji. Ja, skoraj celotna knjiga je napisana. Se mi zdi, da prvo poglavje v New Yorku 2019 jesen, po zimi drugo poglavje, potem pa v bistvu cela karantena sem jaz imel lepo zorganiziran urnik in se ubadal s knjigo. To je pa ta zanimiva, ko premišljujem o tem, da svet, ki ga opisujem v karanteni, svet pa, da literarni svet karantene ne tematizira. Ne, mislim, tematizira jo, no? To je ena od teh zanimivosti. Se mi zdi, da s tem, ko zdaj sploh, ko prehajamo izven, smo mogoče že najhujše prebrodili, zdaj se bo svet spet odprl, pa jaz sem pa, imam malo zgodovinski pogled, pa nekako sem hotel izpostaviti to, da svet je bil precej čuden že tudi pred karanteno, no? Pač pritisk tega, da ti rečejo, ok, zunaj je nek virus, ne hoditi ven, ker se lahko nalezeš, zboliš in umreš. Se sliši drastično, ampak smo pa živeli že v svetu, ki je, ne vem, s toliko podivjano ekonomsko dejavnostjo. Čeprav pandemija ni omenjena, po moje vse like nekako srečamo v enih zelo tesnenih okoliščinah. Se mi zdi, no, da sem tako zastavil, kot da na nek način vsi predelujejo en trenutek take nesamostojnosti, odvisnosti ali pa ne vem, kakor mogočega nekoga lastna čustva, nekoga objektivne okoliščine, nekoga, kdo za nalaž spravlja v en tesen omejen prostor. Tako da čisto na tematski ravni mislim, da so zgodbe pandemije in zgodbe sveta, ki prihaja do tega preloma, da zdaj pa ne moremo več tako naprej. Ne. Zdaj se je pa nekaj zgodilo tazga, ko cel ta globalen svet spravlja v hudo zadrego. No, temu primerno je kar nekaj tvojih junakov prav dobesedno se mi zdi zaprtih med 4 stene svojega stanovanja, ne? In vsi so, se mi zdi, nekako zdrsnili po tisti zajčji luknji, ne? V neko stanje, kaj je to, zmanjšane prištevnosti ali nekaj takega. Tvoji junaki, se mi zdi, se obenem vidijo zelo dobro, pa hkrati so izrazito slepi pravzaprav za to, kar se jim dogaja. Ja, mislim, da imajo sam zelo velik problem sobivanja, ne vem, ali pa nekakšnega postopanja s svetom. Vsi dojemajo svet kot en zelo glasen, kaotičen kraj in vsak se na svoj način skuša, ne vem, ali postaviti v ene vzorce, v ene urnike, v ene načine, kako s tem shajati. Praviš, ne? Ena izmed meja, ki nas utesnjuje, je preprosto ta, da tako ne bo šlo več naprej. Standarda, ki ga imamo v zahodnih državah, ne moremo vzdrževati v nedogled na tako majhnem planetu. Ne? Ampak po drugi strani, ne? Ali to drži? Kaj je z ne toliko ekološko, kolikor seveda z ekonomsko, socialno plastjo, kako je skratka s kritiko kapitalizma? Yes. To je zelo kompleksno vprašanje. Zdaj, standard, kaj je standard? Je to, da lahko vsak dan
se jaz usedem v avto in zakuram ne vem koliko litrov bencina na poti do ne vem, nečesa, kjer ne vem, grem na kavo namesto, da bi šel k sosedu v bar, grem 50 km in tam slikam še za Instagram par fotk, ne vem, lep sončni zahod in to počnem. Mislim, to ni več standard, to je nekakšen pač čisti luksus, ne vem, nekakšna že objestnost, če res uzavestimo, kaj se dogaja s planetom, pa kako, če bomo pač s to objestnostjo nadaljevali, nas ne čaka nič dobrega. Ne? In zdaj reči, da bomo vsi mogli znižati svoj standard, ja ne, sam pač ne smemo ravnati objestno, ne? Moramo biti, ne vem, nekako bolj smotrni pri razporejanju našega prostega časa ali pa kakorkoli. Zdaj, kar se pa kapitalizma tiče, pa ekonomije, pa to je tako druga plat tega, da se zaletavamo v meje našega planeta, je, da se zaletavamo v meje našega razumevanja, ker postajajo stvari toliko kompleksne, toliko kaotične, da preprosto ljudje sploh več ne se trudijo razumeti, ampak pač nekako spremljamo drug drugega, kaj se dogaja in skušamo iskati pot v tej tehnološki novi dobi, ki jo živimo. Ne? Občutek imam nekako, da so tvoji junaki vsi po vrsti pravzaprav na prepihu ali na dežju nekih informacij, ki brez reda, brez smeri, od vse povsod dežujejo na nje, pronicajo vanje, pa se ne morejo več sintetizirati v neko sklenjeno, berljivo podobo. Ja. Vsakega postavil sem ga v en problematičen položaj in ga skušal s tekstom, ne vem, oborožiti, da pride do nekakšnega, ne vem, novega razumevanja samega sebe ali pa bolj premočrtne poti v svet. To so pač vprašanja, ki si jih liki postavljajo sami sebe. Zakaj sem v tem kaosu, kako pridem ven iz njega. Zdaj, nekaterim uspe, nekaterim ne. Da pa je seveda stvar tudi malo avtorskega užitka risati usode. Si rad demiurg? Ja, mislim, da je vsak pisatelj to hočeš nočeš sprejme nase, ne? Ustvarja svet, ujet med platnice. Ampak v kolikšni meri mora biti pisatelj zares pozoren na to, kar se dogaja v tej naši zunaj literarni stvarnosti, da si nabere snov, štof, ki ga bo navsezadnje predelal v usode in značaje. Ja. Mislim, da je odgovor za vsakega pisatelja drugačen. Mogoče čisto na pamet bi rekel, da večina pisateljev ali pa veliko pisateljev se poglobljeno preštudira nek problem, neko vprašanje, neko družbo, neko zgodovinsko obdobje in potem si malo zgodbo nekako omeji pot skozi gradivo, ki ga je preštudiral. Medtem, ko jaz skušam še razširiti, pač pridem do meja svojega razumevanja in pol si nastavim določene probleme za moje like ali pa za zgodbo samo, ki nekako probam to speljati in pol čakam, da me, ne vem, napredovanje sveta ujame, pa da vidim, koliko sem zadev ali pa koliko sem zašel na stran pot. Čakaj, se pravi, hočeš reči, da so te zgodbe, ki so bile napisane, se pravi pred relativno kratkim, da imajo vse po vrsti neko predzgodovino, neko obdobje gestacije, zorenja, medenja ali kakorkoli že v tvoji pisateljski domišljiji? Dobro vprašanje, ne vem, najbrž.
Najbrž, mogoče ne samo v moji pisateljski domišljiji, ampak kar v moji izkušnji, življenjski. Pa sej nikakor ne deluješ kot eden od svojih rahlo zblojenih likov, ki ne morejo več natančno ločevati med tistim, kar je objektivno res in tistim, kar je plod nekega notranjega psihičnega procesa. Ja, na to so zdaj spet odprl si hudo temo, ne? Objektivna resničnost. Tako naprej, mislim, v pogovoru s sočlovekom hitro najdeš te skupne točke ali pa eno splošno zavedanje, da ja, ok, to je resničnost, v kateri živimo, vsi se znamo obnašati in to je to. Medtem ko pač pisatelj, ki se znajde v situaciji po 8 ur zaprt v svoji sobi, njegova edina družba so njegovi lastni možgani in pač ja, stvari lahko tudi skrenejo, ne? Pač nimaš nekakšnega, ne vem, nekoga, ki te, ne najdem prave besede, anchors you. Ja, ki te zasidra v... Tako, mislim, ampak neprestano, no? Pač v pogovoru med dvema človekoma, ne vem, če jaz zdaj začnem pripovedovati o popolnoma nerazumljivi stvari, bom tako imel odziv od tebe, pa mogoče od prisotnih, da kaj se pa zdaj to dogaja, ne? Medtem, ker če si v pogovoru sam s sabo, pač ti smerokazi, kaži poti umanjkajo, ne? Tako da lahko pol svojo misel zasleduješ daleč. Ampak recimo, če se zdaj skličem na 7. zgodbo, ne? Na 7. izmed pikslov, tistega, ki pripoveduje o Ikejinem dizajnerju, ki z vlakom potuje iz Štokholma vsaj do Münchna, če ne še dlje v recimo naše kraje, ne? Zdi se, ne, da ta človek sicer še je sposoben neke navzven tekoče komunikacije, ne? Ampak po drugi plati, ne, pa je vsaka replika, ki jo dobi od sopotnika v kupeju, ne, odskočna deska za neko paranoidno notranjo kontemplacijo, ne, da nič več ne more biti izrečeno, kar ne deluje grozljivo. Ja, točno to, kar sem zdaj govoril, v tej zgodbi je pa obrnjeno, ne? To je pa nekdo, ki sicer sam zase se trudi, da bi se razumel kakor, ne vem, običajen človek, pa naleti na nekoga, ki se odloči, da mu bo to idejo o samem sebi spodnesel, no? Vrniva se nazaj k tistemu, kar sva govorila prej, o ekoloških mejah naše eksistence, ne? Za moj okus najbolj intrigantna zgodba, ne? Govori o nekem paru, ki zastavi resnično, se zdi, vse svoje življenjske energije, ne? Za izboljševanje sveta. Nočeva povedati preveč, razkriti preveč, ampak zdi se, ne, da ima to prizadevanje tudi svoje meje, ne? V kolikšni meri je ta pozitiven, stvaren angažma nekaj, kar lahko obrodi sadove, ne? Koliko pa pač je treba reči, da bo vlak civilizacije drvel po svoje, kakor tista Pelevinova rumena puščica, ne glede na to, kaj storimo mi. Ja, seveda, jaz kot pisatelj imam zelo rad ekstremne pozicije, karikirane pozicije, ne? Tako da če si najdem en par ali pa partnerja v odnosu, ki ima popolnoma
predimenzionirano idealistično predstavo o tem, kaj lahko s svojim delovanjem v svetu doseže. V tem primeru me je v bistvu bolj zanimal odnos sama, no? Kako nekdo to doživlja. In kakšno ceno je najbrž treba plačati v tej intersubjektivni intimnosti? Ja, no, to vprašanje, ne, rad imaš človeka, ampak ali tvoja ljubezen do nekoga potegne za sabo pač popolno sprejemanje ali pa strinjanje ali pa sledenje aktivnostim tega človeka. No? Se pravi, to je bilo čist preizkus, raziskovanje tega odnosa, ki pa ne vem, v kolikšni meri naj bi služil ta lik kot model za moje razumevanje tega, kaj se da v svetu doseči z delovanjem. Zdaj, vsekakor se mi zdi, da pač preprosto skušaš biti dober človek, ne? Civilizacija gre svojo pot, zdaj vsak se odloča, ali bo pripomoril k temu, da bo ta pot grozljiva, ali pa da bo vsaj v določenih trenutkih, določenih prostorih za trenutek za koga tudi znosna. No? Zdaj to moč dejansko imamo. No, to je pravzaprav bolj optimistična pripomba, kakor bi si mislil, da jo boš nam ponudil. Ampak ob tej konkretni zgodbi moramo najbrž besedo ali dve reči tudi o tvojih pisateljskih tehnikah oziroma strategijah. Ta linearna, vzročno-posledična pripovedna tehnika, kjer se zgodba sklenjeno, jasno, pregledno odvija od svojega začetka do konca. To je tip pripovedovanja, za katerega se mi zdi, da nimaš veliko zanimanja ali veselja. Ne, tukaj sem užival. Tukaj centralni fokus te v bistvu zgodbe je bil spomin. In ja, to dekle se znajde v trenutku razhoda in pač v nečem, kar je v času zgodbe traja mogoče 5 minut. Vse skupaj ona predela spominov za celih 15 let njune zveze. In ja, tudi kako to pišeš, kako to narediš, da se bo še zmeraj dalo razumeti, kaj se dogaja, ne? Ampak ne vem, v bistvu sem užival pri tem. Nasploh uživaš, ko pišeš? Ja, vedno bolj v bistvu. Vedno bolj zaradi tega, ker sem zdaj že toliko samozavesten, da pač tudi se lahko bolj sprostim, ko pišem, pa da še zmeraj ne bom naredil nekaj kar bo ful za nič, pa bo ful treba popravljati. Bolj, ko si sproščen, bolj, ko si samozavesten v svojo pisavo, večji užitek je pač delati. Kaj pa slog? Zdaj, zdi se mi, da od svojega bralca, od svoje bralke zahtevaš kar precej pozornosti, zbranosti, da se stavki pogosto pnejo tako, čez kar lepo število vrstic. Je v tem, kako bi rekel, zameštranem pripovednem tonu treba pravzaprav videti neko v sami govorici odslikano podobo sveta, ki ga popisuješ. Ja, seveda, super. Hvala. Lahko bi tako rekel. Jaz mislim, da je tudi to, da mogoče ta izkušnja pandemije, ker sem imel res čas se s tem ukvarjati, pisateljski te Seanse, recimo, ne? Pisateljske seanse so bile dolgotrajne, tako da se lahko res posvetiš, pa peleš stavek dlje, kot bi ga, ne vem, če imaš pisateljski čas razsekan po dnevu. Ampak kar se, ne vem, pišem, mislim, od bralca zahtevam to, kar zahtevam od sebe kot bralca. Jaz imam pač rad, da je knjiga
dobra, ali to pomeni, da je kompleksna, mogoče kakšne niso, pa so tudi dobre. Kakorkoli v tem primeru, ki je najbrž tudi precej kompleksna tematika, so mi taki stavki, taki odstavki, take zgodbe prišle prav. V knjigi se pojaviš tudi sam z imenom in priimkom, ne? Ja. Pa seveda ikoničnim B vmes. Ne? Samo da se seveda pač ne pojaviš zelo neposredno, ali pač, to je stvar interpretacije, ampak ne kot likovni umetnik, ne kot pisatelj. Zdaj, je to tako kot Hitchcock, ne, ki se pojavi v vsakem svojem filmu v epizodni vlogi, ali zakaj? Ja, pač čist, zgodba je tako narekvala. On se takrat zaplete v en prepir z nekom in se opravič na način, da so meje njegove resničnosti preveč prepustne, da ne ve, ali je on zunaj, ali domišljija vdira noter. Tako da se mi je zdel čist tak zabaven poseg v tistem trenutku. Zdaj, se pravi, zaenkrat ne bi kakšne silne pomembnosti pripisoval temu momentu. Nič postmodernističnega ali česa takega. Najbrž, če bo nekdo s postmodernistično prizmo to ocenjeval, bo seveda zaznal kot zelo postmodernističen moment. Ampak mogoče, če smo že naprej od tega, sploh metamodernizem smo že naredili, pa zdaj se sprašujemo, kaj je to, kjer smo zdaj. Je mogoče to že nekaj čisto nova stvar, ampak kot rečeno, nimam še toliko distance, da bi lahko z ene te literarno-teoretske perspektive ocenjeval sam svoje delo. Jaz sem zdaj še čist v tekstu, ne? V tekstu, ja. No, pa vse zadnje, to ni pisateljeva dolžnost, ne? Pač, zato imamo druge, ki so poklicani. Kam od tu naprej vodi pot Jasmin B. Frelih? Jaz se zdaj lotevam romana. Medtem ko Pixli so nekako začeli kot zbirka novel ali pa zbirka daljših povezanih novel in zdaj nekako skozi pisanje postali roman, se zdaj lotevam krene. Ampak spet to se mi zdaj že nekajkrat zgodilo, da jaz napovedujem in pol svet gre po svoje, stvari se odvijajo po svoje in pol. Se ne zgodi to, kar napovedujem, ampak zaenkrat vsaj 2 romana, jaz mislim, da še imam v sebi. Samo še 2? Ja, pač bosta velika, debela in močna. Točno tisto, kar si želimo. Veliko uspeha seveda pri nadaljnjem delu. Upam seveda, da za to pomoč pri lažjem pisanju ne bo potreben še 3. ali 4. val. Hvala. Beletrina v živo.